Zveza za tehnično kulturo na priprave na mednarodno mladinsko naravoslovno olimpijado sicer povabi tiste, ki so na državnih tekmovanjih v znanju biologije, kemije in fizike dosegli najboljše uspehe, torej na tekmovanju Proteus, na tekmovanju za Preglovo priznanje in Stefanovo priznanje. Bojana Lenar, profesorica kemije in biologije na osnovni šoli Preska, ima sicer bogate izkušnje s tem, kako motivirati učence tudi za naravoslovne predmete, v konkretnem primeru biologijo. Na današnji čas, ko je znanje mogoče malo manjša vrednota, moramo učitelji res biti iznajdljivi in pristopiti k učencem z nekim navdušenjem in predstaviti biologijo kot res zanimivo stvar. Sama se poslužujem naprimer tudi gozdne pedagogike, da imam v razredu kakšne žive živali, da v bistvu res vidijo, da je to del njihovega življenja, tako da je življenjsko. Ja, glede učitelja je najbolj pomembna njegova energija, ker če je učitelj tak brez energije, pa se tudi vidi, da se učitelju ne da, pol tudi učenci nimajo volje. Če pa jih učitelj zna spodbujati, pa držati z njimi, pol je pa vse skupaj veliko lažje. Katja Čampa je bila na priprave povabljena glede na izvrsten uspeh, ki ga je takrat še kot devetošolka, pa že leto poprej, dosegla na državnem tekmovanju v znanju biologije. Mentor je v bistvu tisti, ki vodi, jih usmerja, pripravi gradivo, ki je potrebno za to. Učenci imajo veliko vprašanj, predvsem tudi stisk in strahov, kako bo tekmovanje potekalo, tukaj, da jih razbremenimo in povemo, da so res se dobro pripravili, da pokažejo to svoje znanje in seveda tisti uspeh na koncu je pa res potrditev na njihovi poti, v katero so vlagali veliko truda. Kako to izgleda? Kakšne so priprave in kako potem izgleda tisti tekmovalni del? Ja, najprej v šoli dobimo gradivo od učiteljice, potem se pa začnemo pripravljati. Mi smo imeli predure, smo se dobili pred poukom in skupaj delali snov. Je pa tudi pomemben, da se vsak doma sam pripravlja, bere članke, razglablja besede in da se tudi sam uči. Pomembno je tudi, kako sam delaš. Potem je pa na tekmovanje, gremo vsi skupaj, tam odpišeš test oziroma dobiš polo, jo rešeš in čez par dni dobiš rezultate. Tvoji rezultati so bili odlični, kar pomeni, da ti je bila tema blizu. Katera tema je bila sedaj razpisana oziroma na kateri temi si potem sedaj dobila to povabilo na priprave? Ja, letos so bili za biologijo fosili. Meni se je ta tema zdela zanimiva, ker v bistvu gre v zgodovino. Kakšen je torej pravi recept za uspeh tudi na naravoslovnih tekmovanjih? Predvsem tukaj moram se zahvaliti učencem, da so vedoželjni, da radi pristopajo, da sodelujejo, ker današnja tehnologija je veliko bolj vabljiva in mamljiva kot naprimer klasično učenje, s tem, da res je tema tista, ki jih mora predvsem zanimati. Ja, to so v bistvu teme, ki so razpisane in jaz moram reči, da učenci, ki imajo radi biologijo, z iskricami v očeh pristopijo vedoželjno, sploh moram Katjo pohvaliti, ker je resno pristopila, hkrati pa tudi na igriv način pokazala, kako se da mogoče malo bolj take resne, strokovne izraze zapomniti na zanimiv način. Tako da je pokazala tudi ostalim vrstnikom, da je učenje lahko tudi zabavno. Kakšen primer? Ja, najbolj sem si zapomnila, naprimer, ko so bili ramenonosci, kako smo opazovali slike, ja, to so taki pojmi, ko smo se potem hecali, kje to gleda, kje je zdaj glava, kje je zadnjica, ker to, če en nestrokovnik, ki ni biolog, pogleda, se iz tiste slike nič ne znajde in potem smo skozi hec si zapomnili, kako to zdaj izgleda. Je kakšen podatek, ki te je prav mogoče presenetil ob tem, ko si sedaj preštudirala to gradivo? Ja, mene je dosti presenetilo, da smo imeli tudi okostja dinozavrov v Sloveniji, prej da tega nisem vedela. Priprave na naravoslovno olimpijado so, tako zaradi pomanjkanja sredstev in možnosti, potekala v hibridni obliki konec meseca junija. Torej bodisi v prostorih Nacionalnega instituta za biologijo, bodisi prek Zooma, kar je v primeru naravoslovja še težje. Ja, izkušnja je bila zelo zanimiva, je bilo pa tudi zelo težko, ker smo imeli
En teden, 5 dni smo imeli priprave in smo se intenzivno na to pripravljali. Od 9 do 3 smo imeli predavanja iz področja fizike, kemije in biologije, ki so bila za gimnazijsko raven in smo se res mogli vsi potruditi, da smo razumeli celo snov. Tukaj smo imeli predavanja prek računalnika in je kar težko biti skozi računalnikom. Najlažje je imeti osebo pred sabo, da pač vidiš uživo, kako pač stvari so, pa da lahko tudi pokažejo kakšen predmet ali pa tako. Tukaj pač tega ni bilo, je bilo malo težje vse skupaj razumeti. Pa kakšen eksperiment mogoče? Ja, itak. Katja je v tem šolskem letu že dijakinja. Jaz sem se vpisala na Škofijsko klasično gimnazijo v Šentvidu. Izbrala sem pa zato, ker mi je samo počutje na šoli mi je zelo fajn. Z namenom, da nekoč postane že, imaš poklicno odločitev nekako začrtano? Zaenkrat se nagibam v smer medicine, ampak sem pač odprta za karkoli, kaj je povezano tako z biologijo.